In tisti, ki to napihujejo, še enkrat povem, točno uporabljajo sovražno govorico, ker burijo negativne strasti in obenem ne spoštujejo sogovornika. Da je pa to dejstvo, kolega, si pa lahko prosim, poglejte magnetogram. Tisti, ki se je najbolj izpostavljal s dosedaj veljavno zakonodajo, je uporabil, celo ko je govoril za vlado, tukaj ni šlo recimo samo za mene osebno, pa tudi jaz sem dobil porcijo želil tako, da se sploh ne spomnim česa podobnega, ampak je uporabil izraz tista nestrokovna grupica z ministrstva.